Ja, v bistvu imamo neko akcijo, da na mest, da se po kakšni hiši ali pa tako svoje čustva izražaš recimo na tej steni, da se ne znajdejo grafiti na kakšnem neprimernem mestu. Mislim, je prav, da mal pazimo na naše mesto, pa da ne puščamo tise glih vse posodno. Ful dober, brez spreja. Človek čuva svoje mesto, ima samo enega.